nadaljevanje tekme u Gornji Radgoni. Mura po prvem polčasu vodi za 1-0. Spremenjena zasedba pri tokratnih nasprotnikih. Vsem drugo enajsterico je v igro poslal gostujoči trener Dušan Đorđević, za zdaj pa brez menjave na strani Mure. Kuzmić. Kuzmić do Cipota, Cipot je nekoliko slabše vraćao žogo. Proti Kuzmiću, stranski aut, Marinković ga bo izvedel. Preigrava Đugurdić. Dobro, Đapov v obrambi, Lorbek poiskuša tam s podajo. Todorović, vendar na mestu Murina obramba. Napredak je v svoji zgodovini. Poglejmo zdaj najprej ta napad Mure. Kasalo proti Dakuju. Tako je bilo jasno, da je Daku v propovedanem položaju, brez priložnosti za zadetek. Torej, Napredak je v svoji zgodovini štirikrat v svojo drugo jugoslovansko ligo, štirikrat v svojo drugo srbsko ligo, enkrat pa so bili tudi drugi v pokalu in dva nastopa v evropskih tekmovanjih v sezonah 1980, 81 in 2000-2001. Kuzmić je ogen poslal Dakuja. Laban lepo z diagonalo proti Todoroviću. Žoga nazaj do Todorovića, spremlja ga Bagola in prvi kot v drugem polčasu. Pred vrata, najvišji Kasalo. Žoga se je po intervenciji Đapa odbila na noge Raškovića, ki je meril preko vrat. Lorbek in Karamarko počasi začenjata nov napad. Lorbek, Moris proti Šrolerju. Šroler je obrnil stran, Karamarko, ponujal se je Bagala, še vedno Karamarko, žoga proti Đapu. Đapo, Kasalo, ob njen je bil Štirko 3, Štefan Obradović in Kasalo je uspel iztržiti kot. Izvedel
Gabo Martin Šuruler. Šuruler podaja proti Lorbku. Tam pa žoga proti Dakuju. Daku iz teškega položaja preko vrata ostaja ena proti nič. Lorbek dobro se je znašel Kuzmić. Cipot podaja v prostor, kjer se je ponujal Ivanić, Nenad Ivanić, vendar dobro ga je spremljal Bagola, pravočasno izvrat tudi Mihelak. Gola Lorbek. Mihelak proti Kuzmiću, do žoge Marinković. Rašković spodrsnuje in Džapo je poskušal zlepo diagonalno podaje proti Šrojerju, zato žoga do Lorbka. Lorbek je zaposlil Šrolerja, lepo preigravanje Šrolerja, še vedno Šroler. Šroler podaja pred vrata in gol. Martin Šroler z lepim preigravanjem in podaja v kazenski prostor. Ostra podaja pred vrata, kjer je Josip Projić žogo poslal v lastno mrežo. Na njo sta že v kazenskem prostoru čakala Kasalo in Daku. Tako da tudi v primeru, da Projić do žoge ne bi prišel, bi se mreža znala zatresti, vendar le pa zdaj dve proti nič. Martin Šroler torej z zadetkom za ena proti nič in njegova akcija je na to privedla do drugega zadetka. Zdaj prekršek nad Tijom Cipotom, brez prekrška, potem verjetno tudi prekršek nad Sekulovićom, vendar malce kompenzacije glavnega sodnika. Džapo išče Dakuja, Daku pred njim pa odbija Projić. Žoga proti Stevanoviću. Dobro, pa ga je počakal Kuzmić in elegantno rešil to situacijo, tako da ostaja pri rezultatu 2-0. Mihelak lepo proti Kuzmiću, ponuja se Kasalo. Bagola.
odkaže Brest prekrška nad Lorbkom. Potem pa dobro v obrambi Moris. Moris, ki se drži zdaj za zadnjo ložo, upajmo, da se pri tem zadnjem posredovanju ni poškodoval. Žoga nadakuja. Bagula hitrejši od Ivaniča. Mihelak mirno do Karamarka. Bagola. Lepo Bagola proti Kasalu. Niko Kasalo. In na tleh je tam Tarik Bagola. Upajmo, da gre zgolj za krče in nič drugega. Bagule, medtem že ostal in z njim bo, kot tu kaže, vse v najlepšem redu. Moris. Tudi z Morisom nič hujšega. Moris je iskal Kuzmiča. Nekoliko preslava podaja, vendar dobro Kuzmič. Potem pa žoga nazaj do Morisa. Karamarko, lepa diagonalna podaja Karamarka proti Šrolerju, še vedno Šroler. Še vedno je lepo preigraval Šroler, vendar to je bilo to strani prve enajsterice Mure. Zdaj menjava vseh enajstih nogometašev tudi pri Muraših. Na gol Vid Šumenjak, potem pa Amar Beganović, Kaj Cipot, Gregor Balažic, Klemen Pucko, Jaka Domjan, Matic Maruško, Luka Bobičanec, Žiga Kovs, Žiga Škoflek in Mihajl Klepač. Vstopajo igro in tudi aplavz za prvih enajst črno-belih, ki so pustili dober vtis, 2-0 po 60 minutah. Maruško. Beganović. Beganović in Kovs sta kombinirala na desni strani, žoga v stranskem avtu. Dobro je tam Klepač uviral Raškovića, skoraj da bi do žoge prišel Maruško. Beganović, dobro Kovs, Žiga Kovs ob Džugurdiću in pri žogi Maruško. Bobičanec spodaja proti Beganoviću, Kovs, lepa zamisel trojice, Bobičanec, Beganović, Kovs. Kovs je na to zdvojno podajo iskal Beganovića, vendar nekoliko premočna podaja in do žoge je prvi prišel Savić.
Kaus, Škoflek, Domjan. Stevanović. Marinković. Projić. Obradović. Balažic, Mirnop, Džugurdiću, da žoga vseeno u posesti napretka. Stevanović, dobro Cipot, na to pa Beganović proti Kausu, žoga iz stranskeg auta. Za napredak Sekulović, pa žoga nazaj do Projića. Dobro Maruško, Kjeo krade u žogom, Uraši grada u protiv napad. Desno se ponuja Škoflek, levo se ponuja Oklepač. Maruško se je odločio za podajo proti Škofleku. Pucko išče Klepača, Bobičanec, Bobičanec zdaj žoga vendarle do Klepača, Pucko, Pucko in na mestu Savić. Pucko je lepo utekel, tam se mu je v sredini ponujal Žiga Škoflek. Pucko ga očitno ni videl, saj bi v nasprotnem podaju skoraj da zagotovo upisal asistenco, saj je bil Škoflek neoviran na približno 7-8 metrih in žogo bi moral poslati samo še praktično v prazno mrežo, tako pa udarec iz kota za Muraše, Bobičanec. Dobra podaja Bobičanca, Maruško. Maruško nazaj do Bobičanca, Bobičanec še enkrat pred vrata. Skakal je tam najvišji Džugurdić, žoga pri Marušku. Maruško pa spodajo pred vrata in brez težav za Savića. Dobro, v sredini Domjan. Beganović ob Stevanoviću. Prekršek in prosti udarec za napredak. Skoro da bi do žoge prišel Škoflek, Kaus, lepa podaja Klepača, še vedno Kaus, ponuja se Beganović, Beganović je želel žogo vrniti Kausu, vendar na mestu gostujoči branilci. Atraktivno zdaj Beganovića, neefektivno in žoga na polovico Murašev, Balažic. Pod Beganović. Balažic, Maruško, Pucko. Preigravanje zdaj Pucka, ki si je dal nekoliko predolg predložek. Do žoge pa je prišel Škoflek, dobro se je boril Škoflek, Bobičanec, Balažic in Bobičanec na drugo stran proti Beganoviću. Kazenski prostor je otekal Klepač, vendar ga Beganović ni videl. Klepač pa je ostal v prepovedanem položaju in žoga za gostujočo ekipo. Thank you.
dobro, ponovno skok u Domjan, Beganović, Klepač, Domjan. Dožao je Klepač, Incipot. Med tednom je bil opravljen tudi žreb parov za novo sezono prve lige Telemach. Muraši letošnjo sezono začenjamo v Stožicah proti Olimpiji, kjer pa zaradi kazni Ljubljančanom gledalcev žal ne bo smelo biti, da bo to velika škoda. Saj bomo prikrajšani za en nogometni spektakel. Navijači Mure pa so bodo prikrajšani za eno izmed gostovanj, ki so bila v preteklosti zelo množična in na žalost bodo Muraši ostali brez bučne podpore. Na to pa prva domača tekma, ki sledi zatem proti nogometašem Domžal. Domjan Maruško. Pucko proti Klepaču. Običanec Cipot. Koliko slabša podaja Cipota proti Beganoviću. Žogo je prestregal Stevanović, a je odbil zgolj stranski aut. Pucko. Ponuja se Klepač. Klepač proti Škofleku. Škoflek gre proti vratom. Škoflek! Vendar na pravem mestu Savić, lepa akcija Črno-belih, Klepač je nekako učutil Škofleka, ki uteka za njegovim hrbtom, žogo z glavo zgolj podaljšal. Škoflek si je dobro izbiril proste, udaril z desno, Savić pa je bil na mestu in ostaja pri rezultatu 2-0. Bobičanec bo poslal žogo iz kota. Močna žoga Bobičanca. Na mestu je bil Savić. Sedaj pa Ivanić v protinapadu. Prišel je do žoga, pa te je odbiten strelu, vendar na mestu mladi Vid Šumenjak, ki je debitiral na tekmi zadnjega kroga proti Mariboru, dobro opravil svoje delo in zagotovo lep kapital Mure za prihodnost. Vid Šumenjak. Zdaj kombinacija nogometaša napredka. Spodajo je Ivanić iskal soigralca neuspešno na mestu Cipot, zdaj pa podaja proti Kausu. Kaus uteka Klepač, žoga proti Klepaču, Klepač atraktivno, nazaj proti Kausu in Kaus prefinjeno mero občutka z lepim lobom za 3-0. Ja, če bi morali izbirati zadetek srečanja. Šroler in Kaos oba z pravima mojstrovinama. En z močnim natančnim udarcem, drugi s prefinjenim strelom in lepo je Klepač tu vrnil podajo Kaosu, ta pa res izjemno natančno, izjemno z občutkom za 3-0. Thank you.
podaja pred vrata na mestu Balažic. Klepač, Bobičanec. Domjan ponuja se Kaus. Kaus išče Škofleka, uteka Bobičanec. Škoflek lepo proti Klepaču, lepa zamisel. Klepač je na to iskal Bobičanca. Bobi se je že predtem dobro ponujal Klepaču, se opravičujem Škofleku, a se je ta odločil za podajo proti Klepaču in brez spremembe izida. Kot kaže, ponovno brez prekrška nad Maruškom. Sekulović, Laban, Ivanić, zdaj podaja pred vrata, tam je Pucko, Pucko je spodrsnilo, udarec Raškovića in žoga v mreži, znižanje izida na 3-1, tam je v nepravem trenutku spodrsnilo Klemnu Pucku, ki bi v nasprotnem primeru skoraj da zagotovo prišel do žoge. Na to pa Rašković z natančnim udarcem iztegnil se je, kolikor se je lahko vid Šumenjak, a mu zadetka žal ni uspelo preprečiti. Mura napredak, 3-1. Cipot z dolgo žogo proti Klepaču. Savić žogo pošilja naprej. Prekršek Maruška. Iz igre je zdaj spadel Domjan. Podaja na levo proti Marinkoviću, vendar na pravem mestu Beganović. Marinković bo izvedel tale out, Beganović na mestu. Maruško proti Pucku. Ponuja sta se tam Bobičanec in Klepač. Dobro je Bobičanec pritisnil na Obradovića, ki je skoraj da storil napako. Zdaj pa Savić, tudi on skoraj da z napako. Dobro ga je spremljal Škoflek, je na koncu storil prekršek in prosti udarec za goste. Na levi strani se ponovno ponuja Marinković, vrača do Brojića. Brojić podajo pred vrata na mestu Balažica. Gregor Balažic, ki je v svoji karieri odigral kar nekaj tekem proti Napretku. Bil je namreč član Partizana. Zdaj podaja proti Obradoviću. Dobro je akcijo spremljal Bobičanec in skoraj da ukrade v žogo. Zdaj pa nesporazum in žoga pri Napretku. Igro je poslal Savić.
si pot, proti Šumenjaku, Šumenjak, Pucko, Pucko išče Klepača, Klepač, lepo proti, dobra zamisel, podaje proti Vobičancu, vendar premalo natančno. Tem pa žoga ponovno pri nogometaših Mure. Pucko proti Ciputu, počasi Muraši organizirajo nov napad. Beganović brez prekrška. Beganović proti Vobičancu, Kous. Žoga proti Klepaču, Klepač bo dovolj hiter, Klepač podaja pred vrata proti Škofleku. Na pravem mestu Obradović, Domjan, Vobičanec, še vedno Vobičanec. Vobičanec lepo proti Pucku, Pucko pred vrata, ponovno pa na mestu Obradović. Nesporazum Vobičanca in Pucka. Cipot pa v žogo pošilja v stranski avt. Klepač, uspešnejši bil Rašković, žoga proti Zogoviću, vendar na mestu Mirina obramba. Ruško, uspešnejši v skoku Sekulović. Poskus podaje Ivaniča, vendar povsem na pamet in brez težav za obrambo Črnobelih. Škoflek, Vobičanec. Zdaj krajša prekinitev, nekaj težav ima, kot kaže Ivanič. Si pod Balažic. Cipot uteka Škoflek, Cipot se ni odločil za podajo. Žogo vrača Šumenjaku, Šumenjak Balažice. Cipot in prekršek Sekuloviča.
Pucko. Proti Klepaču, Klepač išče Bobičanca. Neuspešno se Kulović vrača Saviću. Beganović, Škoflek, lepo Škoflek proti Beganoviću, še vedno Beganović. Stevanović uspešnejši, žoga iz stranskega avta za Muraše. Balažic. Običanec Maruško na levi strani se je ponujal Pucko, zdaj Beganović. Beganović, Domjan, Maruško. Zdaj žoga do Pucka. Maruško na desni uteka Kaus, podaja Maruška proti Kausu. Kaus je žogo zaostavil, še vedno Kaus, Domjanin. Zalas preko vrat Jaka Domjan. Ostaja 3-1. Domjan, ki je v lanski sezoni igral v mladinski selekciji črno-belih, kamor se je preselil iz Aluminija. Obetaven mladenič, ki dobiva prve minute v članskem nogometu in seveda se lahko želimo le, da jih bo izkoristil kar se da najbolje. Zdaj pa je imel priložnost, da doseže tudi svoj prvi uradni zadetek, oziroma prvi zadetek na uradni tekmi. Žoga pa za las preko vrat Maruško. Beganović. Obradović. Obradović je krenil proti na polovico Murašev. Maruško do žoge Škoflek. Škoflek je išče Klepača. Klepač ima zdaj situacijo 1-1. Klepač nekoliko mu je ponagajala žoga. Domjan Pucko. Pucko poskus podaje neuspešno. Žoga do Domjana, ki spušča za Balažica. Kaus. Cipot z diagonalno podajo lepo do Bobičanca. Bobičanec iz prve do Maruška. Odbijajo gostje. Cipot. Maruško proti Beganoviću, lepo Beganović, še vedno Beganović, vendar na pravem mestu je bil Marinković, potem pa Kaus Marinkoviću in Stevanović žogo pošilja v stranski avt. Klepač, Beganović, Cipot. Klepač. Narađic, Maruško. Cipot, Beganović. Ponuja vse je Kaus. Stevanović je prebral namero Beganovića. Proti Škofleku.
Laban. Podaja proti Ivaniću. Ivanić ob njem Balažica. Čevidno Ivanić. Običanec. Balažica. Leganović Cipot. Maruško do Beganovića. Kous vraća Cipotu. Cipot za Šumenjaka. Šumenjak. Prodaja proti Pucku. Pucko išće Klepača, neospešno, žoga pri Obradoviću. Obradović do Ivanića. Ponovno od njem Balažic, ki je stvorio prekršek im, prosti udarec za napredak. Kratka podaja do Ivanića. Ivanić streli Ivanića preko vrat. I konec srećanja u Gornji Radgoni. Mura napredak 3-1. Za detke za Muro so dosegli Šroler, Kaosin, autogol Projića. Tako pa smo dočekali tudi prvo črno-belo zmago v teh pripravah. Mura napredak 3-1. Naslednji dvoboj pa nas čaka v petek, ko se bodo Muraši pomerili Šturmom. Hvala za danes, da ste bili z nami in nasvidenje.